spet jaz. Tokrat na kosilo peljem nekdanjega vrhunskega športnika, svetovnega prvaka, zmagovalca svetovnih pokalov, dobitnika olimpijske medalje, človeka, ki je svojimi športnimi uspehi povezoval Slovence v 90-ih. To sem imel srečo, da sem te klasike zmagal, no, Kitzbühel, Madonna di Campiglio, pa doma. Moj tokratni game changer je slovenski športnik, ki je še v času svoje aktivne športne kariere odlično razumel pomen osebnega brandinga in je kot prvi Slovenc znal povezati šport in show business. Ljudje mi šlo malo v nos, ne, to vem, mnogim, ker sem jaz pač to delal. Sam, to je bil hobi, jaz nisem nobenega treninga manjkal zaradi tega. Dame in gospodje, Jure Košir.